Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v naši družbi. Kot vam je najbrž zelo dobro znano, je zakon o vodah oziroma novela zakona o vodah kar precej razdelil javnost. Eni so proti zakonu, drugi so za, eni pravijo, da je dober, druge pravijo, da ni dober. Tudi podpisi za referendum so se zbirali, kot verjetno veste. Bilo je zbranih, mislim, da okrog 48 tisoč podpisov, tako da so tudi jih že vložili in menda bi julija že naj bil referendum. Tako da veliko bi bilo potrebno povedati okrog tega, razložiti pravzaprav, zato je danes z nami gost, ki bo govoril, ki je zagovornik referenduma oziroma nasprotnik novele zakona. In to je Uroš Marcel, predsednik društva Ekokrog. Ja, pozdravljeni. Tako ja, lepo drži. Se to sliši, Ekokrog. Ne? To pomeni, gotovo ste po srcu, po duši, tudi vsa vaša dejanja najbrž kažejo na to, da ste velik ljubitelj narave. Ja, v bistvu odraščal na kmetiji, pa v zelo težkih razmerah, v Zasavju, težka industrija. Od mladega sem si želel, da bi bil enkrat lažje, no, pa smo dosegli v Zasavju na večjo spremembo, tako da Zasavje je zdaj bistveno lepše. Tako da zdaj pa probamo še kaj drugega premakniti na boljše. Tako, Uroš, Marcel je sicer tukaj pri nas na pobudo gibanja Gradimo prihodnost skupaj. Prav oni so ga pripeljali in razen tega ne, niste kdorkoli. Ste človek, ki je pred leti torej zaustavil, da se v Zagorju v Savi napravi cementarna. Verjetno naši gledalci poznajo ta primer. Ja, v bistvu, no, nisem to jaz, ampak to je društvo Ekokrog. Treba je vedeti, da je ogromno timskega dela bilo potrebnih, da je bilo potrebno več kot 10, 12, 13, 15 let delovanja društva, ogromno dela tudi na sodiščih, na pravnem delu, na ozaveščanje ljudi. Da smo na koncu dokazali, da v Trbovljah v Lafargevi cementarni pač dovoljenje, ki je bilo izdano za sežig nevarnih odpadkov in pa industrijskih odpadkov, ni bilo zakonito izdano, da se na tej lokaciji pač tega ne more izvajati. In tako je pač tovarna ostala brez okoljevarstvenega dovoljenja, prenehala s proizvodno in od takrat naprej smo Zasavčani spoznali, kako lepo je živeti brez kurjenja odpadkov v naši dolini. Ni šlo za cementarno? Ja, seveda cementarna, ki je bila prej v trbovski lasti in leta 2002-2003 je to kupila multinacionalka Lafarge in od takrat naprej seveda je bil njihov interes povečati dobičke, začeti sežigati odpadke in, in na nek način, na čim lažji način, s čim manj zaposlenih ustvariti čim več dobičkov, kar pa za nas seveda je pa pomenilo neko ogromno onesnaženje v oski, neprevetreni inverzijski dolini in še težji pogoji, kot smo jih imeli že prejšnje lete. Tako da tem smo se pač mogli opreti. Mm-hmm. No, razen tega želim povedati seveda tudi to, da ste dobitnik prestižne nagrade Goldmanova okoljska nagrada. To je pa neka posebna nagrada, ne, ki jo podeljujejo, mislim, danes 26 let že na večjih celinah po svetu. Kako ste prišli oziroma kaj je bila podlaga za nominacijo za to nagrado? Pač nominiran sem bil, ne da bi vedel, na skrivaj so me nominirali, mislim, da cirka 3 leta so pošiljali tja vse materiale, kaj pač počnem. No, potem sem bil izbran kot nagrajenec za Evropo, za vse celine je pač po enem nagrajenec za eno leto. Tako da ja, seveda veliko priznanje, meni osebno kot društvo Ekokrog in seveda samo za tako ekipo, kot je bila in še vedno je v Ekokrogu, to pomeni zelo različni ljudje z veliko različnih znanj in pa željo in voljo narediti nekaj dobrega, lahko uspejo take stvari, kot je pač nam uspelo. Ne? No in s katerim projektom, torej ustavitev te cementarne v Trbovljah, s tem projektom ste torej prišli do te nagrade ali še tudi druge takšne podobne aktivnosti? Ja, v bistvu to je bil neka pika na i držija, drugače pa celovito delo, ki sem ga pač od ustanovitve Ekokroga 2005 naprej delal v Ekokrogu, ja. No in kaj vam ta nagrada pomeni, recimo vam je to spodbuda, torej bila za vso
delo naprej. Naj še povem, to nagrado ste prijeli 2017. leta in to je nekje na nivoju Nobelove nagrade, ne? To je toliko bolj pomembno. Ja, seveda to je, je priznanje in pa seveda tudi spodbuda, po drugi strani pa neka obveznost, da to svoje delo nadaljujemo, da naše izkušnje, ki jih imamo, delimo tudi z ostalimi društvi, z ostalimi civilnimi inicijativami, pomagamo ljudem v težavah in poskušamo na vse možne načine pač obraniti to naše okolje pred pretiranim izkoriščanjem, pred pretiranim posegom v okolje, pred pretiranim posegom, ki bi povzročil tudi vplive na zdravje. In seveda mi trdimo, da Slovenija pač nima rudnikov, nima nafte, nima nekih drugih bogastov, imamo pa prečudovito naravo, imamo gozdove, imamo vodo in te zadeve so pač naše največje nacionalno bogatstvo, ki ga moramo ubraniti in ne smemo dovoliti razprodaje ali pa dovoliti, da se ta, da ta veliko prednost, ki jo mi imamo pred marsikatero državo na tem svetu, izgubimo, da te naše kvalitete, ki jih imamo, ogrozimo. In v naslednjih stoletjih je prav gotovo voda ena tistih, ki bo nafta naslednjih stoletij in ki bo izjemno dragocena. No, seveda, razumete, ne, da smo vas želeli najprej malo predstaviti našim gledalcem. Seveda, gibanje Gradimo prihodnost skupaj, GPS, Ormož, poznate to, te ljudi, ki sodelujejo? Poznam tukaj? Jih pač kot izjemno aktivno društvo, ki je v času zbiranja podpisov za omogočiti referendum vložilo zelo veliko truda, da smo lahko zbrali v teh težkih pogojih, oteženih pogojih zbiranja, kjer je bilo, se treba vedeti, da veliko upravnih enot je bilo zaprtih, da so nekatere upravne enote naročale ljudi za podpis, čeprav zakonsko bi lahko človek prišel kadarkoli. To je bil seveda nek velik preizkus, ali je se zmožna ta civilna družba v Sloveniji organizirati in v teh oteženih pogojih zbiranja podpisov zbrati 40 tisoč podpisov in mi smo s tem, tudi s tem društvom GPS pač uspeli in s podobnimi društvi, ki jih je bilo zelo veliko, velika aktivacija ljudi, velika aktivacija mladih, uspeli zbrati več kot dovolj podpisov predčasno in s tem pokazali, koliko Slovencem pomeni voda, priobalno območje, javno dobro tega priobalnega območja, ne, in varovanje narave. Mislim, da je bilo, kot sem že povedala, uvodoma čas 48 tisoč teh podpisov. Ja, toliko smo jih oddali, čeprav so potem še kar nekaj dni prihajali podpisi in dejansko smo okrog 60 tisoč zbrali podpisov, ki pa seveda potem niso bili vsi oddani. Mi smo jih oddali čim prej, naš namen je bil čim prej oddati dovolj veliko število podpisov, da smo bili nekako temu rečemo na varni strani, da smo imeli dovolj viška od teh 40 tisoč, tudi če bi nam kateri glasovi izločali, zato da bi omogočili referendum čim prej, ne pa v počitnicah. No in moram reči, da se je očitno vlada zelo potrudila, da nam je še ta datum premakla še za en teden. Mi smo nekako potem računali, da bo referendum 4. julija. SDS je vložil amandma in še za en teden premaknul dlje v počitnice, 11. julij bo zdaj referendum, ko bo še več ljudi na dopustih. Mislim, da bojo prej podelili tudi te turistične bone kot bombončke in seveda vse to in tudi debata, ki smo jo ta dan slišali v nivo dialoga in debate, v, ki je ta dan bil v državnem zboru, da jasno vedeti, da se izjemno bojijo in da pravzaprav nimajo argumentov, s katerimi bi zakon, ki ga hočejo speljati, zagovarjali. Kdaj bi torej naj bil? Torej bi bil 11. julija bi torej bil referendum. Ja, tako greva sedaj na nek način od začetka, ne, se strinjate, gospod Uroš Marcel. Ministrstvo za okolje namreč zatrjuje, novela zakona je bila sprejeta konec marca, 31. marca, da novi zakon o vodah zožuje pravico posegov na priobalnem pasu in tako dodatno ščiti vode. Nasprotniki zakona pa pravite, da to drži, a težava leži drugje.
37 član namreč na priobalnih zemljiščih, ki so izjemno pomembna tako za zdravje vodnih ekosistemov kot za ublažitev poplavnih valov, hkrati dodaja nove možnosti gradnje objektov. Po novem bi se tako dopustilo tudi gradnjo zasebnih in plačljivih objektov na naravnih, vodnih in priobalnih območjih. No, zakaj torej takšno nasprotovanje zakonu? Kaj ti, recimo, če ta zakon prebereš, ne, se ti zdi, ok, fajn, ne? Še celo financirala bo država varovanje tega obalnega območja. Ja, lete, pač zagovorniki zakona in vlada poskušajo narediti okrog tega zakona čim več megle in znotraj te megle čim večjo zmedo. Zmesti ljudi, predvsem jih pa razdeliti na naše, vaše, na rdeče, na bele. In dejstvo je vode, ki jih mi zagovarjamo. Nimamo leve, niti desne vode. Kar se tiče politike, je dejstvo. Mi, katerakoli vlada bi tako nevarne člene dala v zakon, kot jih je dala ta, proti vsaki bi šli, proti vsaki bi se oprli. In to ni nobena politična zadeva. To je ščitenje vode in priobalnih območij za vse državljane Slovenije, ki imamo zaenkrat to srečo, da odpremo pipo in na pipi priteče pitna voda. In to hočemo imeti še naprej. Dejstvo je, da zakon, ki smo ga imeli do sedaj, je prepovedoval gradnjo na priobalnih območjih. In je bila možna samo izjema, ki je potem mogla sama vlada dovoliti, da se je lahko naredil kakšen od objektov. In teh izjem je bilo dejansko zelo malo. Leta 2008 je ta člen, ki je dovoljeval izjemo, prišel v zakon in od leta 2008 je bilo narejenih manj kot 2 objekta na leto. In da podarim, to izjemo v zakon, da je dovoljeno z tem, da vlada da dovoljenje, zgraditi kakšen objekt tudi v priobalnem območju, je dala prva Janševa vlada. Ker je zdaj nerazumno, da ta ista rekonstruktura in takrat je bil minister Vizjak, minister za gospodarstvo. Zdaj, ta isti ljudje kritizirajo ta zakon. Ampak zakon, ki je bil dosedaj, je prepovedoval gradnjo in je dovoljal izjemo, ki je bilo izjemno težko dosežiti. Nov zakon, ki ga pa hočejo dati v življenje, pa dovoljuje gradnjo. In dovoljuje gradnjo enostavnih objektov, in če pogledamo, kakšen je nabor enostavnih objektov, od teh 10 kvadratov do 40 kvadratov, do 100 kvadratov, vidimo, da je ogromen spekter, kjer bojo ljudje lahko zidali brez gradbenega dovoljenja in ne samo na zazidljivih območjih, tudi izven. Oprostite, brez okoljevarstvenega verjetno dovoljenja. Ne, brez gradbenega dovoljenja. Te enostavne objekte lahko gradiš tudi brez gradbenega dovoljenja in tudi izven naselij. Medtem, ko pa tisto še bolj nevarna stvar je pa seveda to, da bojo dovoljevali gradnje objektov, ki jim rečejo objekti za javno uporabo. In to so, ko govorijo oni, govorijo o kolesarskih stezah, o kaki čovnarni in o kakih sprehajalnih poteh. Ampak v bistvu se gre za objekte, ki so gostilne, hoteli, trgovine, trgovski centri, Petroli, vse, kar ljudje, kamor ljudje, lahko pod istimi pogoji prihajamo. In dejstvo je, da mi ta priobalni pas imamo samo 40 metrov, izven naselja je to 40 metrov, kjer se zdaj ne sme graditi. In kapital pritiska, da bo še tam zidal, betoniral in postavljal celo na stebre, celo na ponikalnice. Je ta zakon pač to dovoljuje. In mi smo prepričani, da odzadi že stoji kapital, ki ima parcele, kjer hočejo zgraditi in potem bomo imeli to, ker pač imamo primer Avstrije, kjer greš okrog jezera, pa jezera ne vidiš, ker so ga zazidali okrog in krog. In potem moraš najprej vstopiti v neko igralnico, pa na njihovo teraso, ali pa v lokal, v hotel, pa na njihovo teraso, da lahko sploh vidiš ti obalo, ker je razprodana. Mi pa pač trdimo, da je ta priobalno območje ne sme biti pozidano, ker je izjemnega pomena, ker je neke vrste varovalka in je neke vrste ledvica oziroma filter, preko katerega se te površinske vode sfiltrirajo, predno napajajo podtalne vode, ki jih potem mi pijemo.
In mi si na tem 40-metrskem priobalnem pasu ne želimo pozidave, ampak si želimo naravo. Tam mi zahtevamo, da ostane življenje, biodiverziteta, da ostanejo habitati, ki bojo prečistili te površinske vode, predno bojo prišle v potalne vode in predno jih bomo mi pili. Seveda kapital pa pritiska ravno na ta območja, ker tam so najbolj ekskluzivne lokacije, da bojo potem tržili, drago tržili nam, državljanom, navadnim državljanom, ki bomo potem vstopali na njihovo lastnino in oni bojo postavljali ceno. Za kakšno ceno boš potem ti na njihovi terasi pil kavico, če tem tako rečem, ne? In tega mi dejansko ne smemo dovoliti. Tudi, ko se je pogovarjalo z avstrijskimi župani, ko se je šlo v Avstrijo preverjati stanje tam, so tam župani svetovali Slovencem. Pazite, ne dajte tega, ne naredite iste napake, kot smo jih naredili mi, ko smo te zadeve razprodali, pozidali in dovolili gradnjo v tem območju. Zato še enkrat seveda poudarjamo, mi smo proti gradnji na priobalnih območjih. In potem, da slišimo z njihovih ust, da hočemo mi graditi neke vile in tovarne, mislim, to je res neumnost, ne? Mi še enkrat podarimo, ne dovolimo gradnje na priobalnih območjih. In smo proti tem. Mi to hočemo ščititi zato, ker nam je mar, kaj bojo naslednje generacije imele in ker se zavedamo, kakšnega pomena je pitna voda v naslednjih letih in za Slovenijo. In če je vlada resno misli to, kar govori, da ona varuje priobalna območja, da varuje habitate, da varuje biodiverziteto in pitno vodo, potem je to zelo enostavno. Samo 37. člen naj črtajo iz zakona, ki vse to dovoljuje na teh priobalnih območjih in potem nimamo problema. In tudi, ko nam na nek način mečejo naprej, da smo mi krivi, ker denar stoji za sanacijo poplavnih območij, očitno jim ta sanacija poplavnih območij ni tako zelo pomembna. Sicer bi 37. člen dal ven iz zakona, ampak do konca pač ustrajajo noter. In še na nekaj je treba poudariti. Zakaj je ta zakon tako pomemben? Tudi zaradi načina, na katerega je bil sprejet. Ker če bomo mi dovolili, kot državljani Slovenije, da se zakonje v državnem zboru sprejemajo na način, na kakršnega je bil ta zakon sprejet, potem nimamo več pravne države. Potem pač se kapital in politika lahko dogovorita, karkoli se hočeta, pa mi lahko samo še gledamo, kaj se dogaja. Ker dejstvo je, da zakon o vodah ne moreš spreminjati brez vključevanja civilne družbe, predvsem pa brez vključevanja stroke na tem področju. Ta zakon pa je bil zgoljufan na način, da je bilo rečeno, da gre za manjše spremembe tega zakona in je bil postopek skrajšan na 14 dni, pa še vikendi vmes. Potem, kljub tem kratkem roku 14 dni, so se določena društva, strokovna društva z okoljskih področji, so imele pripombe na ta zakon, ampak vse te pripombe je Ministrstvo za okolje in prostor gladko zavrnilo, brez obrazlage, zakaj jih je zavrnilo. In kar je najbolj nevarno, šele po končani javni obravnavi je v zakon pride ta najbolj nevarna dva člena, 69, ki je dovoljeval gradnjo nevarnih industrijskih obratov, ki so vsebovali in so delali tudi z nevarnimi odpadki, z nevarnimi kemičnimi snovmi na vodovarstvenih območjih, in pa ta 37. člen. 69. člen so dali potem pod pritiskom, ki smo ga izvedli ven, in danes oni nam mečejo naprej, da mi hočemo graditi tovarne na teh območjih, pa mislim, oni so imeli 69. člen v zakonu, ki je dovoljal gradnje obratov, ki imajo tudi nevarne kemijske snovi na vodovarstvenih območjih. Ne? Tako da res dejstvo je, da se poskuša kapitalu omogočiti povsem brez vseh problemov posešt, še po teh zadnjih, bom rekel, najlepših stvareh, ki jih v Sloveniji na nek način varuje zakon.
In tega dejansko ne smemo dovoliti. In če bomo zakon spremenili na takšen način, da bo po končani javni obravnavi na glasovanje prišel povsem drugo besedilo, kot ga pa stroka in civilna družba gleda v javni obravnavi, potem ni treba imeti sploh javne obravnave. In še to, to, da se na teh priobalnih območjih možno graditi tudi enostavne objekte, so dali v zakon zadnji dan. In danes nam razlagajo, da je bila javna obravnava ok, da je bilo vse predebatirano, da je bilo dost možnosti da za debato, ampak zadnji dan so dali še enostavne objekte, da jih je možno graditi v 37. člen. Ker dejansko pove, kako absurden način je sprejemanje tega zakona in kako nevarno je sprejemati zakone na tak način in seveda tak zakon dejansko omogoča pozidavo in ogroža pitno vodo in pa priobalna območja. Mi moramo varovati to javno dobro in javno dobro mora biti pred zasebnim interesom, zasebnim kapitalom, ker pa žal ta zakon dela ravno obratno. Kdo pa je pravzaprav bil predlagatelj tega, spremembe tega zakona oziroma novele? Kako se je to začelo? Kako je sploh do tega prišlo? Ja, zanimivo, lete, najprej zakon tega ni vseboval, teh dveh nevarnih členov, potem pa po besedah ministra Vizjaka je te členi so prišli noter na pobudo ministrstva za gospodarstvo. Tako da, gledajte, ko ministrstvo za gospodarstvo piše okoljevarstveno zakonodajo, potem je vsega konec. Potem ni več varovanja za okolja. Ne? Ker dejansko, ko je javna obravnava konec, pa se na hodniku srečata Počivalšek in Vizjak, pa se zmenta, kaj bo ta dala v zakon, potem je konec varovanja okolja. In pravzaprav to je minister Vizjak že sam povedal. On je zase že sam povedal, da je minister, ki bo pomagal gospodarstvu, zato ker je preveč varovanja okolja. In to je pač tisto, kar doživljamo, to je ta njegov izvajanje tega njegovega ministrovanja, kar je na nek način najslabše možno, kar se lahko Sloveniji naredi. Ne? Že vseh teh letih, odkar se jaz ukvarjam z okoljevarstvom, imamo izjemno neuravnoteženo razvoj Slovenije, kar se tiče pogleda na okolje. Vse bolj se spreminja okoljska zakonodaja, vse bolj se otežuje delovanje nevladnih organizacij, vstopanje v postopke. In na nek način je žal nobena vlada do sedaj ni imela neke vizije razvoja Slovenije, v katerega bi bil vključen okolje, ker bi bilo pa izjemnega pomena. In seveda vsaka vlada bi na nek način mogla razvoj peljati zelo uravnoteženo. Če rečemo, da se postavimo s čolnom v vodo, lahko veslamo z obem dvem čolnom in bomo nekam prišli. Če pa veslamo samo z enim veslom, pa se pač vrtimo v krogu. In če smo neuravnoteženi, pač veslamo z enim veslom in se vrtimo v krogu in nikamor ne pridemo. Nimamo napredka, v bistvu nazadujemo. In to pač ta vlada počne. Zato, ker se minister odločil, da bo stopil na stran gospodarstva. In če si predstavljate, da na to premico postavimo v tehnico in na eni strani tehnice imamo ministrstvo za gospodarstvo, ministrstvo za infrastrukturo, ministrstvo za finance in še koga. Potem na drugi strani bi mogel biti pa ministrstvo za okolje in prostor, ki bi bilo izjemno težko, izjemno moč bi moglo imeti, pa mogoče kako ministrstvo za zdravje, šolstvo, ampak lete, ta minister, ki bi mogel biti zelo na koncu te tehnice, da bi saj malo uravnoteženo politiko vlade peljal, se je odločil, da bo stopil na sredino. In seveda politika je padla iz ravnotežja in potem doživljamo takšne zakone, ki peljajo ravno na nasprotno smer. Ne? Evropska politika ščiti in ugotavlja, kako pomembno je varovati okolje, pitno vodo in kako pomemben je ta zelen razvoj Evrope vnaprej. Mi pa s takim zakonom delamo ravno obratno. No, kaj pravzaprav ministrstvo za zdravstvo, ne, ker ste ga omenili za, torej, za težo na tehnici, kaj pravi na vse to? Recimo, kakšne so njihove izjave,
Imajo sploh kakšno mnenje? Glejte, zelo pomembno je, da pri tem zakonu so se oglasili kot nasprotniki tega zakona, kot tisti, ki opozarjajo, kako ta zakon zelo nevaren, tudi Inštitut za nacionalno zdravje, potem vsa vodovarstvena stroka in oglasil se tudi varuh človekovih pravic, ki je rekel, da je postopek sprejemanja tega zakona netransparenten, nezakonit in da ne dopušča ne civilni družbi, ne stroki, da bi v tem postopkih sodelovali in da na tak način se zakonodaja ne sme sprejemati. Krajinski arhitekti, mislim, vsa možna stroka je proti tem zakonu. In potem poslušamo ministra Vizjaka, ki razlaga, da v bistvu smo vsi zavedeni, kar pomeni, da je zavedena vsa okoljevarstvena stroka, zavedena je vsa vodovarstvena stroka, zavedeni so krajinski arhitekti, zavedeni je varuh človekovih pravic, prav imata pa Vizjak in Počivavšek. In zdaj ljudje pomislijo, kdo tukaj zavaja. In naj ljudje pomislijo, kakšen interes imamo tukaj civilne družbe, kakšen interes imam jaz kot kmet, da hočem speljati, mislim, da hočem prepreči ta zakon. In v bistvu, jaz sem celo slišal opasko oziroma kritiko z njihove strani, da hočemo mi zidati neke vile. Mislim, lete, jaz sem kmet in bi rad samo miru kmetoval naprej, ampak take krivice ne morem dopustiti. In ko se izvaja take krivice, se zavedam, kaj to pomeni za prihodne generacije in na vse možne načine je bom pač probil braniti. Nima pa nobenega živega interesa, če pa pogledamo na drugo stran, pa pogledamo Vizjaka s HSE-om in Počivavška z turističnimi temi investicijami, kakšne interese imajo oni, da bi gradili na teh priobalnih območjih, seveda jih imajo. Oni imajo denar, ki bi ga vlagali. In danes pokupiti neko zemljo po ceni na teh priobalnih območjih, je danes v bistvu sorazmerno po cen kupiti. Potem, ko pa dovoliš gradnjo, pa ceno te zemlje izjemno dvigneš in si svoj vložen denar, bom rekel, zelo dobro vložil. In drugo, kar je, glede, če mečejo naprej neke vile, zakon do sedaj ni dovoljeval nobenih vil. In če je bila katera narejena, potem za to ni kriv zakon. Potem je bila kriva politika pa vlada, ki je dovolila, da se je katera zgradila. Ampak še enkrat ponavljam, od leta 2008, ko je zakon dovoljeval izjemo, manj kot dva objekta na leto sta bila zgrena. Če pa začne ta nov zakon veljati, se pa gradnja dovoljuje. In seveda, še nekaj pomembno, občine, marsikatere občine imajo interes graditi na teh priobalnih območjih in razvijati nek turizem, neko infrastrukturo. In nam se predstavljajo občine kot tiste varovalke, da ne bo prišlo do pozidave teh območij, kar je neumnost. Občina ne more biti varovalka okolja. Občina zasleduje investicije. Ko v občino pride močen kapital, ki obljublja tukaj in toliko milijonov, ko obljublja tukaj in toliko delovnih mest, je seveda politika lokalna zelo v težki situaciji, da reče takemu investitorju, ne damo, ne dovolimo vam tam zidati. In največkrat se zgodi to, kar se je zgodilo v Hoče Slivnica, da pač pride investitor za velik denarja, ki ima in denar in politične veze in potem se zgradi objekt na najboljši kmetijski zemlji, na vodovarstvenih območjih in uredi se vsa potrebna dokumentacija. In tudi v tem primeru se bo ravno tako delal. Nobena varovalka več ne bo varovala pitne vode in priobalnih območjih, ko bomo enkrat dovolili, da bo to v zakonu opisali. In kot varovalko nam nekako predstavljajo zdaj pod ministrstvom za okolje in prostor je direkcija za vode. In ona naj bi bila neka varovalka, ampak pogledajte, direkcija za vode se ni oglasila niti pri kanalu C0, niti se ni oglasila pri Magni, niti se ni oglasila v Anhovem, celo izdali so okoljevarstvo, mislim, vodno dovoljenje, s katerim je potem tovarna onesnažila, Eternit onesnažil pitno vodo ljudem. In po vsem tem onesnaženju je Salonit Anhovo dobil vodno soglasje od direkcije za vode.
kljub temu, da vejo, da so to tehnološko vodo spuščali v pipe in da so jo ljudje pili. In ko sem se jaz pogovarjal, zakaj so jim takšno dovoljenje dali, so rekli, mi smo dali dovoljenje za tehnološko vodo, ni za pitno. Ampak potem sem jaz, ampak vi vsi vete, da ljudje to vodo pijejo. Pa pravijo, to ni več nič problem, to je problem inšpekcije, ona ne to rešuje. No, tu pridemo. Kako pa inšpekcija funkcionira v Sloveniji, pa vsi vemo. Imamo primere, ko po 30 let ljudje z vsemi dokumenti ne uspejo rešiti problema in jih inšpekcija po 30 letih jim pošlje odgovor, da naj počakajo na prioritetno listo, da potem bo njihov problem reševali. Tako pač pri nas žal funkcionira politika, če ima nekdo dosti vjes. Ni varovalke, ki bi obvarovala, da potem ne bo prihajalo do problemov. Varovalke so pač na papirju in so mrtva črka na papirju. Kakšno bo referendumsko vprašanje? Zdaj, bi ga mogel na pamet prebrati, nočem ga zdaj na pamet izreči, ker ga lahko mogoče no, na pamet izreči. Smisel. Ampak ja, referendumsko vprašanje bo, ali se nasprotuje zakonu, ki ga hoče vlada dati v življenje, ali se ne nasprotuje. Mi absolutno moramo obkrožiti, da smo proti zakonu, ki ga hoče vlada dati v življenje. Ne? In takšen zakon je zares škodljiv in bo na nek način tudi ta referendum, tako kot sem že zadnji tajta večkrat rekel, nek preizkus za neko mlado državo, kot je Slovenija. Mi smo dejansko zelo mlada država, mlada demokracija. In zadnje čase ugotavljamo eno veliko nezadovoljstvo nad politiko. In ogromno krat slišimo, da se ne da nič narediti, da ljudje v parlamentu pač delajo stvari, ki nam niso ok, in da so volitve brez veze, ker tudi, če hodiš na volitve, se ne da nič rešiti, ker potem se nič ne spremeni, kdorkoli pride, pač se dela podobne stvari. In tudi, koliko ljudi prihaja na volitve, vsako letno manj, daje nek signal, da ljudje v bistvu so razočarani nad politiko, ki jo danes gledamo v Sloveniji. Po drugi strani pa bi rad podaril, da je pa ravno ta referendum, pa tista možnost, ki smo jo s tem, ko je civilna družba zbrala dovolj glasov, ko je omogočila referendum, s tem, ko se je več kot cirka 50 tisoč ljudi in več odločili, da gre podpisati na upravno enoto in vsi ti ljudje, razno razni prostovoljci in vsi, ki so dali podpis, so omogočili referendum, ki daje možnost vsem nam državljanom, da pa dejansko nekaj spremenimo, da ne ostanemo doma in ne jokamo, da se ne da nič narediti. In jaz mislim, da mi moramo ta dan dejansko izkoristiti in vsak posameznik in najbližji in sosedi in prijatelji in res pozivam, da se en drugega spodbujamo, da ta dan odidemo na referendum in glasujemo proti tem zakonu. Ker to je eden redkih referendumov, za katerega jaz verjamem, da že naprej vemo rezultat. Ljudje bojo glasovali proti tem zakonu. Vprašanje je samo, ali bomo dost velikem številu prišli na volišče in preprečili ta zakon. Zato tudi, če bojo ljudje na dopustih, obstajajo možnosti predčasnega glasovanja, obstajajo možnosti glasovanja po pošti iz tujine in vse te možnosti bomo mi na naših spletnih omrežjih pravočasno ljudem podajali. In pogledajte na našo spletno stran, pogledajte na družbena omrežja, kjer bomo dajali jasna navodila, kako je možno tudi glasovati predčasno, če vas na ta dan pač ne bo v Sloveniji, če pa boste, pa potem pa absolutno jaz mislim, da je treba izkoristiti to priliko in pokazati in dati pravi signal ne samo tej vladi in tej politiki, ker kakršen signal bomo dali mi na tem referendumu. Ta signal bo zelo pomemben tudi za vse naslednje vlade, ki bojo prišle za to vlado, pa ne bojo leve, desne, sredinske, kakršnekoli. Če bomo zdaj državljani pokazali, da okolja ne damo in da smo pri okolju zelo senzibilni in da bomo v primeru, da bojo hlastali po stvareh, po katerih ne smejo, da bomo potem kaznovali politiko in politike, potem bojo zelo previdni, kako bojo naslednjič poskušali hlastati potem
po čemer ne smejo. Če pa nas na tem referendumu ne bo zadostno število, bo to signal, ki se ne bi smel narediti in jim bo potem še večje veselje početi to, kar počnejo in še bolj intenzivno bo to počeli. In zato jaz rečem, da ta referendum bo na nek način preizkus zrelosti naroda. Da se še malenko zvrnem nazaj na obisk državnega svetnika tukaj pri nas, ne, on je po svoje seveda razložil to novelo zakona, tudi zakaj je torej se državni svet odločil, da ne vložijo veta na zakon. In zdaj se je kar prepričljiv, ne? To me skrbi zdaj, recimo, kakšno mnenje si bodo ustvarili gledalci. Glejte, mene to nič ne skrbi, stvar je popolnoma preprosta. Če je res to, kar trdijo, da bi radi varovali pitno vodo in da bi radi varovali priobalna območja in da so proti pozidavi, potem naj najprej preberejo 37. člen, ki dovoljuje gradnjo enostavnih objektov, trgovin, gostinskih lokalov, hotelov in ne vem, vseh možnih stvari, ki je cel nabor je tega in seveda celo zagrejevanje tega dovoljuje. Oni istočasno trdijo, da bo javno dobro, kljub temu, da bo tam dovolili gradnjo, ohranjeno, ker ni res. Ker eden od členov pravi, če potem lastnik dokaže, da se lahko dela škoda na njegovom imetju, potem lahko stvar tudi zagradi. In vi si predstavljate, nekdo bo naredil tam hotel, trgovino, gostilno, karkoli, tam naredil svoj inventar, tam bo postavil svojo teraso, karkoli, in vsak najslabši odvetnik bo v enem tednu dokazal, da je čez noč se nekaj poškodovalo, da je nekaj zmanjkalo in to mu daje možnost, da zagradi. In potem edijo javno dobro. Potem bomo doživeli ravno to, kar gledamo v Avstriji. Pozidavo in zagrajen privat stvar, kjer boš lahko stopil pod pogoji, ki jih daje lastnik. In tega seveda ne smemo dovoliti. In drugo, kar mi pravite, ta prepričljivost. Če hočejo, da jim bojo ljudje verjeli, da hočejo zares to varovati, potem naj umaknejo 37. člen. In bo vsem jasno. Je pa neumno trditi, da nekaj varuješ, če pa v zakonu dovoljuješ gradnjo. In je neumno trditi, da je prejšnji zakon dovoljeval vse, če pa vemo, da je prejšnji zakon imel prepoved gradnje, je pa dovoljeval redke izjeme, ki so jih potem po zelo težki poti dobili, na koncu je morala to še celo vlada dovoliti in teh graden do sedaj je bilo manj kot 2 na leto. Danes se bomo pa o stotine in tisoče gradnjah, kjer se bo duh spustil iz steklenice, pogovarjamo in je neumno, da te stvari trdijo. In jaz verjamem, da ljudje, ki samo malo logike, malo kmečke logike, premorejo, jim je povsem jasno, kaj hočejo narediti. In pa seveda neprestano provociranje ljudi, da je pač to poskus levih politik, da nagaja desni vladi. In je žal, da je ta desna vlada pač to sprejela. Lahko bi naredila kaj bolj dobrega, ampak naredila je slaba stvar. In proti katerikoli taki politiki, katerikoli taki vladi, ki bi to počela, bi se osebno obrnil proti njej. In do zdaj, jaz imam na hlevskih vladih napisanih 9 ministrov, ki so se zamenjali v času, odkar jaz delam v ekokrogu. In tam imamo leve, desne, sredinske ministre, vse žive in tam bo napisan tudi minister Vizjak. Slej ko prej. Ampak meni ne more očitati, da sem lev. Ker jaz sem kmet, ki me ne zanima, kdo je lev, kdo je desen. Mene ne samo zanima, kdo dela dobro za državljane Slovenije in kdo dela slabo. In ta zakon je slab, zares slab, pa če ga še tako dobro predstavljajo. Ja, zanimivo, ne? Obrazložitev je res takšna, da se lahko človek zamisli, pa še kako, ne? Lejte, če še enkrat ponovim, ko zakon dovoljuje gradnje, te gradnje bomo imeli. Ko o tem odloča samo varovalka, direkcija za vode, pa vam naštejemo primere, kjer so v zadnjih parih 2-3 letih odpovedali na celi črti. To ni bena varovalka. In drugo, kar je direkcija za vode,
je v okrilju ministrstva za okolje in prostor in njihov šef je minister Vizjak. In ko ne bojo delati tako, kot treba, bojo zamenjali direktorja. Ali bojo zamenjali še koga. Pač te zadeve se izvajajo pod velikimi pritiski. In jaz sem priča takih pritiskov tudi v primeru Lafarga, kjer se je ljudem, ki so morali podpisati takšna dovoljenja, zvijali roke in ne vem kaj počeli. Zato smo doživljali, da so se potem ljudje na glavo podpisovali na dokumente in da so v dokumentu zapisali, da se s tem ne strinjajo, pa vendar le morajo podpisati, pa se na glavo podpišejo. In danes smo priča takim pritiskom tudi pri hidroelektrarnah na spodnji Savi, ko se pritiska na mnenje dajalce. In še nekaj je, nedolgo nazaj je predlog novega zakona o varovanju okolja, kjer poskušajo vsem mnenje dajalcem, ki potem dajejo dovoljenja za take gradnje, oduzeti pravico dati negativno mnenje. Ampak je tam samo možnost dati pozitivno mnenje ali pa priporočila, kaj je še treba narediti, da dobiš pozitivno mnenje. Kaj pomeni, karkoli se bo ta namenila kapital in politika zgraditi, to bo slej ko prej zgrajeno. In ni potem nobena vire več. No, za konec pa še preden se poslovimo, da vas predolgo ne zadržujemo tukaj. Kakšne so pravzaprav aktivnosti društva EkoKrog? Kdo so še člani, recimo, kakšni profili? Kaj počnete še drugo? Verjetno sedaj se ukvarjate najbolj s tem, ampak... Zdaj prioritetno se ukvarjamo s tem zakonom o vodi. Smo še v eni zadevi zelo aktivni, sicer v pomoči ljudem v Anhovem, glede sežiganja odpadkov Salonita Anhovo, kjer mislimo, da pogoji, pod katerimi cementarna sežiga odpadke, nikakor niso ok, da cementarne, v katerih se sežigajo odpadke, izpuščajo skozi svoj dimnik takšne nevarne snovi in v takih količinah, kar dejansko se ne bi smelo dogajati. Zato se bomo do konca probali boriti, da se tem ljudem omogoči normalno življenje, potem, ko so že doživeli eno težko preizkušnjo z azbestom. In trenutno imamo še en projekt glede hidroelektrarn na Savi, kjer spet poskušajo te, kako mi rečemo, hidrobetonari, še pravzaprav neko edino osrednjo slovensko reko, še 10-krat pregraditi z hidroelektrarnami in spremeniti tekočo reko Savo v zaporedje jezer, spremeniti, če rečemo tako, vrvenico Zajlo v verigo, ubiti življenje v tej reki, habitate, vplivati na vse živo, kar je v tem območju danes lepega. In to je še nek projekt, kjer bomo absolutno aktivni. Drugač pa ljudje, ki delajo v EkoKrogu, lahko rečem, imamo preko 300 članov. Ta, bom rekel, glavnina, ki pa dela, so pa zelo različnih izobrazb, zelo različnih pogledov na določene stvari, ampak vsa ta leta smo vedno uspeli znotraj komunikacije med nami, nekega brainstorminga, poiskati najboljše možne odgovore, najboljše možne rešitve za izzive, ki se jih lotevamo in nekako združevati znanje ljudi in pa energijo ljudi, ker dejstvo je, da en človek absolutno, niti približno, nima dovolj znanja, da bi pariral temu, kar se dogaja na področju okolja. In drugo, niti približno nima dovolj energije, da bi zmogel delati to, kar pač je treba na tem področju danes delati. In samo združevanje energije veliko ljudi in pa znanja veliko ljudi lahko omogoča neke pozitivne rezultate. In ravno pri tej vodi me navdušuje to, da sem po dolgih letih doživel to, kar sem si leta in leta želel, aktivacijo mladih, ki so se na tem projektu za vodo končno nekako, potem, ko sem jih leta in leta nekako čakal pri Lafargu, ko smo nekako člani EkoKroga, ko smo se pogledali med sabo, nam je kar nekako manjkal teh zares mladih, dijakov, študentov in tega. No, to se zdaj dogaja in me to zelo veseli.
In jaz verjamem, da ta referendum bi znal biti uspešen tudi zato, ker so se aktivirali mladi in ker verjamem, da se bojo aktivirali tisti ljudje, ki do zdaj niso že zadnjih ne vem koliko let odšli na volitve, ker so bili razočarani in bojo videli to kot priložnost, da vendarle naredijo nekaj dobrega. Hvala lepa, Uroš Macarl, da ste torej prišli k nam na obisk iz daljnega Zagorja ob Savi, ne? Ja. Koliko kilometrov je pravzaprav? Nisem gledal, sem se v bistvu pripeljal iz Ljubljane, ker sem vozil opravke v Ljubljani, pa sem se odpeljal iz Ljubljane. Drugače pa ja, zelo lepi kraj, tako da se bom očitno si bi mogel kdaj več časa vzeti pa priti, kdaj več. Ste prvič danes? Ne, ne, nisem prvič, ampak pravzaprav to, kar počnem kot kmet, plus to, kar, kot okoljski aktivist, mi pravzaprav vzame preveč časa, da bi si lahko vzel še kak tak dan za izlet, ampak tako se pripeljem en tak kraj, pa se reče, ma to moramo enkrat, da si moramo vzeti no, upam, kak da so dan, vam torej člani ja. GPS-a razkazali vsaj nekaj, vsaj del teh naših domačih lepot bogatstva našega. Ne? Še enkrat torej hvala lepa in veliko uspeha pri delu. Hvala, da ste prišli. Hvala vam za povabilo. Toliko za danes, spoštovane gledalke in gledalci. Uroš Macarl je bil torej naš gost, predsednik ekokroga, društva, torej, ki se ukvarja z naravovarstvenimi zadevami. Vse dobro vam želimo, ja pa bodite z nami seveda tudi čez 7 dni. Srečno do takrat.